Na tem našem večernem srečanju, ki je polno prijateljstva in kulture. Sono molto contento con questa nostra serata piena di amicizia, amicizia e cultura. Rad bi vas še enkrat pozdravio v imenu komandanta 5. vojaškega območja. Naročil mi je, naj vas pozdravim in naj vam rečem, da še kdaj pridete v Zagreb. Kadar hočete, vedno. Sve danas. Pozdravite i dođemo. Sicer pa mislim, da je ta program, ki ste ga tukaj imeli, bil pravi program pred dnevom armade. Mi bi bili zelo srečni, da še naprej širite partizansko in borbeno pesem. Jaz se vam zahvaljujem, vidim gracijo, vam želim srečno novo leto in dobro zdravje. Hvala. Честитамо вам к вашем празнику и туди вам, вам желимо, вам и целотни русовански юзки армади, желимо да би туди в тем новем лету одиграли тако помемно влого, кот јо одиграте в тем тренутку Југославии. Како е? Исто часно вам поклонимо некај брошур, измислен и некај материја за ki upam in želim, da ga razdelite med vašimi kadri. Še enkrat srečno leto in čestitam k vašem prazniku. Hvala lepa. Come on, come on.